Spodnjim primerom bomo prikazali, kako menju Multisense prilagodite način vožnje Perso. Pri načinu Perso lahko prilagodite vse parametre. Pritisnite gumb za način vožnje Perso. Dostop do nastavitev vklopljenega načina vožnje je na voljo v priročnem meniju. Pomembno! Prek te strani lahko dostopate do podatkov, ki jih s premikom preko celotnega zaslona ne morete videti.